računa, moramo naši tri točke i prvo mjesto na ljestvici. Vedno hodimo da potpravimo Slovenijo. San Marino bomo zmagali, Kazahstan smo že zmagali in do konca bomo vse zmagali. Pričakujemo, da rasturamo danes in da pridemo v Evropo. Da, evo, zaslužene tri točke in to je to, gremo naprej, ne? Jaz mislim, da ciljamo na prvo mesto. Zaslužena zmaga naše ekipe. Se vidimo na evropskem prvenstvu v Nemčiji.